Živjo, danes je ponedeljek in sicer 14. maj. Danes moram potelovaditi, pa nujno moram začeti za faks delati, pač ene tekste brati. In pač to je to, kar imam splaniran za danes. In ja, grem zdaj v bistvu potelovaditi, ker je ura že 11. Vstala sem ob 8:30, pojedla zajtrk, šla sem na kavo, pospravila sobo. Do konca sem zrihtala vlog, da ga bom danes objavila. In to je v bistvu to. Pač ura je že 11, ne vem, kam gre čas, ampak okej. Tako da, grem potelovaditi, pa se vidimo potem. Dober dan, gospa Hebka. Miška. Ljudje po moje sploh ne vejo, da si ti tudi moj muc, ke te ni nič na vlogih. Kaj je zdaj to? Miška. Drugače ja, ni nikoli na vlogih, ne zaradi tega, ker je ne bi hotela snemati, ker ne vem, ne bi imela rada ali kva, jaz vem, ampak zaradi tega, ker je ona ful tak muc, da ni glih neki družaben. Več ali manj vedno spi nekje, ne vem, ali pod mizo, za kavčem, pod kakšno posteljo, pač tako, da je nekako sploh ne vidiš, včasih cel dan sploh ne vemo, da jo imamo. Tako da ja, res se ful zase drži. In danes me je presenetila, ko je prišla na mojo posteljo spat. A ne? Miška. Ja, dober dan tudi vama. Takoj ljubosumna, samo da jaz Happy božam vidva prideta. Umrla. Moj bog. V glavnem, trening je narejen, noge me toliko bolijo, da bom po moje v službi, ne vem, komaj hodila. Tako da ja, grem zdaj po tuš. Pol vam bom pa pokazala smuti, ki si ga vedno naredim po treningu, oziroma je kao proteinski šejk. Tako da, grem po tuš. Pa vam pol pokažem smuti. Zdaj v tale proteinski šejk si dam jaz eno banano, zato ker pač načeloma bi to mogel piti kao eno merico proteinov zmešano iz vode oziroma mlekom, ampak ne vem, meni je dober okus. Pa še ponavadi sem pač ful lačna po treningu, tako da si rajš naredim tole iz banano, zato ker se malo bolj najem od tega. In itak ponavadi v bistvu vedno telovadim pred kosilom, tako da se mi pač ne splača neki ful jest, zato ker pač imam itak pol kosilo. Tako da pol dam mleko. Zmerila sem si zaradi tega, ker delam en tak mini eksperiment in v bistvu zdaj en mesec oziroma že malo več si kao štejem nekako kalorije, koliko česa pojem, ampak ne zato, da bi dejansko na polno pač hotela šteti kalorije, ampak ker me zanima, koliko dejansko pojem in da bom nekako približno znala pač vnaprej si delati porcije. In v glavnem na koncu si dam zraven še eno merico proteinov. Zdaj te proteine v bistvu nekako jemljem sam zaradi tega, ker sem si jih, ne vem,
nekaj časa nazaj kupila in mi je pač škoda jih stran vršt, tako da pol, ko jih bom porabila, jih po moje. Mislim, ne vem, mogoče jih bom še kupila, mogoče ne, ampak zaenkrat sem bolj tako, da ne. Bomo pač videli, kako bo. Pa ful bi se nekaj še zraven dala, nekaj sladkega, sam ne smem. Nač, ok, v redu bo. To je to. In potem vse skupaj zmiksaš. Drugač pa glede kalorij je fora, da je v bistvu ful zanimivo, ker recimo, ne vem, jaz včasih, če sem ful lačna, pa če se obožujem makarone, si vzamem res poln krožnik makaronov in itak se toliko najem, da pol dihati ne moram. Ampak pač ja, zanimivo mi je, ker zdaj, ko si kao štejem te kalorije oziroma, ko si vnašam noter v neko aplikacijo, je fora, da sem ugotovila, da toliko makaronov, kakor jaz recimo tako pojem takrat, ko sem ful lačna, ima skoraj 1000 kalorij in sem bila kar tako, o moj bog. Tako da, pač ne vem, če vas zanima, probite. Zanimivo je, da dejansko vidiš realno, koliko pač poješ česa in pol, če pač ti kile ne grejo dol, vsaj zdaj veš, zakaj ne grejo, oziroma jaz vem, zakaj mi niso šle dol. Tako da ja, v glavnem to zdaj zmiksamo. In to je to. Malo ga je, zaradi tega, ker je ura dejansko že 1 in bom imela res zdajle tako čez pol ure kosilo. Ampak ja, jaz bom za danes tale vlog kar zaključila, zaradi tega, ker v bistvu spijem tale smoothie, shake, neki. In pol grem delat za faks in ob pol 4 v službo, tako da pač ne bom nič več snemala. In ja, se vidimo jutri. Kitty. Ne gresta ven, ker je dežek padal. In je mokro na strehi in bosta dol padla. Ja. Mišak. Mišak. Kje je? Živja, danes je torek in sicer 15. maj. Ura je že 3, tako da sem rekla, da se vam na hitro oglasim in nekako zaključam ta vlog, zaradi tega, ker grem pa itak v službo in delam do 10 in pač ne bom nič vlogala. Sicer sva bile pa z Nino zjutraj na faksu, oziroma nisva šla na faks. Šle sva v 2 knjižnici, ker sva mogle si sposoditi neke članke pa knjige za seminarsko nalogo in pa sva šli na kavo in zdaj sem prišla domov. Tako da v bistvu sem se odločila, da bom za konec videa odgovorila na par vprašanj. Zdaj v prejšnjem vlogu sem vam povedala, da bi rada začela na koncu vsakega vloga pač odgovarjati na vprašanja, ki mi jih postavite pač pod komentarji v prejšnjem vlogu. In v bistvu je bil odziv ful tako velik, pač nisem pričakovala, da vas bo toliko napisalo vprašanja. Tako da žal ne bom odgovorila na vsa vprašanja v tem vlogu, ampak bom pač si nekatera vprašanja pustila tudi za naslednji vlog. In še vseeno mi tudi danes, pač oziroma danes pod ta vlog, napišite še karkoli vas zanima in bom pač ja, v vsakem vlogu odgovorila na par vprašanj. Tako da, jaz bom v bistvu kar tako malo scrollala gor pa dol in tam, ko se bom ustavila, tisto vprašanje bom odgovorila. Tako da bo bilo tako random vse skupaj. Ok, ta prvo vprašanje.
Koliko si bila stara, ko si naredila drede in kako so na to reagirali tvoji starši? Stara sem bila... Koliko si star, ko narediš 4. letnik? 2 leti nazaj. Se pravi, sem bila stara v... ne, 19? Ja, 19. Stara sem bila 19. Ja, zdaj pač... V bistvu itak, ko sem si naredila ta prvi dred, sem bila stara po moje... Mislim, da sem bila 16, ko sem si naredila ta prvi dred. In v bistvu nista ne mami, ne oči nič komplicirala. Pač na začetku je bila mami samo tako, joj, ne si jih dati po celi glavi. Ampak takrat sem bila itak tako, kje, nikoli, kaj s tabo samenga. In dejansko nista imela čisto nič proti. In potem ja, pri 19 sem si jih pa naredila po celi glavi. In dejansko mami ni imela nič proti, pač na začetku me je bilo ful strah, saj sem bila že polnoletna, ampak še vseeno sem bila tako, ajde, jo bom vprašala. In me je bilo ful strah, da mi ne bo pustila, ampak je bila čisto tako normalno, pač ja prav, ne vem, naredi karkoli hočeš, dosti si stara. In dejansko ni imela nič proti. Za očeta je pa tako, da v bistvu on takrat, ko sem si po celi glavi naredila, ni več živel pri nas. In me je v bistvu itak videl samo mene parkrat izdredil v bistvu po celi glavi in vedno, ko me je videl, je bil tako, joj, zakaj si to mogla narediti, ne paše ti, bla bla bla. Ni pa nič bilo ono, da bi imel kaj proti ali pa ne, takoj si jih podri ali pa pač karkoli. In v bistvu tudi, če bi mi rekel, podri si jih, si pač ne bi, ker sem dosti stara, se mi zdi, da sem dosti odgovorna, da lahko s svojimi lasmi delam, karkoli jaz hočem. Ok, naslednje vprašanje. Ali si kdaj pobarvala lase z drugo barvo in koliko časa porabiš za make-up? V bistvu, da bi si cele lase pobarvala, si nisem nikoli, pač samo iz oranžno. Sem si pa naredila ombre, ko sem bila 1. letnik srednje šole, se mi zdi, oziroma pred 1. letnikom. Takrat je bil ombre ful popularen. Zdaj, če ne veste, kaj to pomeni, da imaš pač, ne vem, jaz sem imela rjave lase in pa recimo od tukaj naprej imaš blond. Pač, tako nekako. Tako da edino to sem imela v bistvu 4 leta, dokler nisem končala srednje in sem se pol v bistvu na oranžno pobarvala. Koliko časa porabiš za make-up? 5 minut, včasih še manj. Itak edini make-up, ki ga uporabljam, je pač to, da si obrvi. Pač poudaram, to mi vzame 2 minuti. Pol včasih si dam maskaro, mi vzame še 2 minuti in včasih, če se mi res da, si dam gor še šminko. Tako da tam mene 5-6 minut največ, pač več kot to nikoli ne. Odlična si, samo tako naprej nadaljuj, mene pa zanima, ali si daj špricala pouk s prijateljicama oziroma s prijateljicami. Jaz sem ful mal špricala pouk, pač jaz sem bila v osnovni šoli pa srednji šoli taka pridna punčka, kar zdaj nisem več, ampak dober. In ta prvič, ko sem špricala pouk, je bilo v 9. razredu in še to je bil v bistvu nek dodatni šport, ne vem, nekaj takega in pač je bila zadnja ura in smo bile tako kao, smo pozabile, čeprav smo vedele, da je bilo in smo pač kao špricale pouk. Zdaj v srednji šoli sem pa pač sigurno sem tudi kdaj v 1. pa 2. letniku, pa tudi 3. Ampak največ se mi zdi, da sem v 4. letniku, zaradi tega, ker smo bili tak pač zadnji letnik, sploh pol na koncu v bistvu že, pač na koncu leta, ko si imel pri kakšnem predmetu že vse zaključeno in pač enostavno nisi prišel na pouk. In na srečo smo imeli tudi tako fajn razredničarko, da če si bil priden, da če si imel pač pri tistem predmetu vse zaključen, te enostavno opravičila. Na koncu so bili v bistvu tudi že profesori taki, da nas sploh niso več opisovali. Tako da to smo imeli ful fajn pošlihtano. Pa v 3. letniku, mislim, da je bil to 3. letnik, ko sta šla moji dva na Razen, pač ko se je oči v Celu, mi je tudi mami ene parkrat tako pustila, če ni bilo nič takega, pa da ne vem, sem bila glih tisti dan res ful slabe volje, pa tako no, pač drugač, da bi pa nekaj na polno špricala, pa nikoli nisem. Ok, naslednje vprašanje, v bistvu so 3 vprašanja. Prvo je, koliko si visoka? Visoka sem 1,56 m, pač ful sem majhna, ja, vem. Drugo vprašanje, boš posnela room tour? Bom, ampak še ne zelo kmalu, zato ker imam čez poletje namen si malo preurediti sobo, prebeliti in tako. In bi v bistvu šele takrat, ko bo soba čisto preurejena.
In pa, a si misliš narediti še kakšen tatu? Za enkrat, prav tako, da imam že splaniran, kako bo izgledal, imam 2, ampak definitivno ne bom ostala samo pri teh 2, pač željo imam tako še kar precej tatujev, ampak počas pač, ne vem, 2 na leto je čist dost, pač da ne bo prehiter, da ne bo imela prehiter že vsega polno. Ok, in še zadnje vprašanje. Res me zelo zanima, kje delaš, vem, da v gostilni, ampak kje in ali je to tvoj stalen poklic ali začasen? V bistvu sta tukaj 2 vprašanja, 3, ok. V glavnem, ta prvo vprašanje, kje delaš? Delam v pizzeriji, imenuje se Dante. V bistvu je ta pizzerija v Ihanu, pač blizu Domžal. Ali je to tvoj stalen poklic ali začasen? Definitivno začasen. V bistvu imam namen v tej pizzeriji delati 3 leta, oziroma dokler ne končam faksa, in ko bom končala faks, si imam namen ali kaj svojega ustvariti, ali pa poiskati kaj v svoji stroki, pač niti pa slučajno ne mislim ostati v gostinstvu, ker nimam živcev za ljudi in tako naprej. In ja, v bistvu ista punca mi je potem še zraven napisala, na kateri faks hodiš. Hodim na Filozofsko fakulteto v Ljubljani, študiram sociologijo kulture. Tako da ja, to bo to za danes. Zdaj bom v bistvu zaključila ta vlog, ker moram čez 10 minut iti že od doma, ura 3:20. Ob 3:30 moram iti od doma in se mi res ne da, ker ko sem prišla domov, sem sam pojedla kosilo in se ulegla v posteljo in sem skoraj zaspala in sem bila tako, o moj bog. Tako da ja, upam, da vam je bil ta vlog všeč. Če vam je bil všeč, ga lajkite, če še niste, se naročite na moj kanal. Pa tisti zvonček pritisnite, da boste bili obveščeni vsakič, ko objavim nov video. Pa če še ne, me followajte na Instagramu. Ime od mojega Instagrama je vedno spodaj v infoboxu. In ja, karkoli vas še zanima, mi kar napište od spodaj. Pač res sem vesela vsakega komentarja, vprašanja. Tako ful fajn mi je, sploh zdaj, ker sem v zadnjem času dobila precej novih subscriberjev, ki me še ne poznajo, da pač zveste kaj novega o meni. Tako da ja, res, karkoli vas zanima, mi napište od spodaj. Pač v vsakem vlogu do konca maja bom odgovorila na par vprašanj. Tako da ja, to je to. Uživajte, fajn se imejte, pa se vidimo jutri. Čau!